Govoril se je, da če to narediš, se ne speni. Ok, tvar 22 nec je met. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj? Nec jemc! Živjo. Ne veste, kdo je Nec jemc, ne? Čakaj. Mislim, možno je, da ne veste. Čest možno? Dajmo, sem tako narediti, zdaj pa nekaj reči. Dobrodošli, nekaj, kaj imate na radiju? Dobro jutro, ura je 6 in 13 minut, preverimo temperature po Sloveniji in pretok rek. Kot običajno, Portorož, 22 stopinj. Na radiju, Val 202. Mene zmer hecem, kaj gledam radice. Ja. Če jih gledaš prvič, ja. Ti kar ne gre slika skup. A ja, to si ti. V glavnem, zakaj je Nec don z nami tukaj? Ker je RTV-ovc. Klasičen, ja. Si klasičen RTV-ovc? Sem RTV-ovc, redno zaposlen. Ok, torej klasični RTV-ovc. Kot RTV-ovc je idealen za današnji ultimativni test piva. Kaj rabimo za test piva? Kozarce. In pa podstavke za kozarce. Nimamo. Pivo. Pivo. Tada! Predvsem naj jo zanima primerjava Union in pa Laško. Aha. Kam pa ta dela tukaj? Ja, Heineken je pa zdaj, če sta to brat pa sestra, ne, Heineken ratov neke vrste... Ne vem, fotar, ko. Če sta to brat pa sestra, kjera je sestra? To bova probala danes pogruntati. Okej. Okay. Katero pivo ima bolj žensko, katero pa moško telo, kaj, ha? Zdaj pa prva naloga, ki jo mava, da najprej sem zbereva, kjera pakanga je najprimernejša, da odstranva ostalo iz kadra. Jaz bi rekel, da je mala piksna. Mala piksna? Misliš, da je mala piksna najprimernejša? Ja. Ker vsem mora vedeti, da gre za delovske pere, ne? Vidim težavo o tem, da je ohlajena, če gre za delovski test. Enega topuga izgajbe mi, da je. Nimam topuga. Ja, potem bo pač s tem se zadovoljila. Torej, narediva... Zdajmo male piksne vse. Male piksne, okej, okay, zmenjen, okej. Okay. Torej, Laško, Union in pa Heineken. Heineken. Napovedal sem te kot RTV-ovca. Dej mi povej, bi prepoznal na slepi test v prvo, kjer pedje. No tip. Ne. Predstavljam si, da ja. Prepričan sem, da ja. Zdaj, ker se pač bliže v temo testu, sem pa vedno manj siguren. Sem razmišljal o tem, sem bil povsem prepričan, da vem, ampak isto. Ja. Imam zdaj tudi ta strah, ampak začela bova s tabo. Prvo ga probaš in če ga uganeš, greš naprej, če ne... Okej, okay, okay. Kdo pride dlje? Kdo pride dlje? Okej. Okej? Zmenim. Najprej bomo vse odprli. To je en najlepši. A lahko nekaj? Čim je fora? Govori se je, da če to narediš, da se ne speni. Ja, eni zato govori, če to takole z nohtkom tudi. Res? Ja, dobro. Tukajle imaš Spider-Man prevezo. Blind. Evo. Okej. Okay. In zdaj ti bom jaz natočil enega od teh treh pivov, a ne? Okay. Ja, perov, kot radi rečemo. In zdaj kar tukaj je tako, evo. Okej. Okay. Aha. Jaz bi rekel Heineken. Heineken? Ja. Bravo! Ha? O, ne, je, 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 Heineken, daj ti dam, čestitam, bravo. Svaka čast. A veš zakaj? A se lahko razloži? Daj, poj, razloži. Ker pač imel sem teorijo, preden sva se tega lotila, da pač Laško bolj nagrenko, Union rahlo posledi. Ja. Za Heineken sem pa rekel, to je pa najbolj nekega medlega sredinskega kusa. Ravna črta. To je tak nizozemc klasičen. Nič, a veš. Ja. Všeč mora biti vsem, ne sprejemljiv mora biti vsem. Sprejemljiv. Neodstopajoč. Neodstopajoč. Ok, gremo naprej. Ok. Pismo dober si. Zaenkrat si vrhu... Čak, da natočam, no. Pardon. Noc sem padel. Zdaj noci pa veš, jaz. Ta tekmovalnost pride malo do izraza. Zdaj pa mene strah rata, kako bom jaz handlo to. Ampak izvoliš kleleti naslednjo. Nasleden. Malo daj. Huh. Lej, bom rekel, kar sem najprej pomislil. Zdaj sem že malo dvomih vedno bolj. Okay. Najprej s prve, ker sem ga povohal, sem rekel, to je Laško. Laško? Ja, s prvem, ampak potem pa po okusu pismo, če njim ne mre. Naj ustrajam pri Laškem. Pri Laškem? Ja. Žal, ne, žal. Zdaj lahko daš prevezo dol, zdaj ima več smisla, da je. Enga si, pršo si dost blis, a ne? Probej še Laškega, da si lahko prepričaš in a primiriš. A pa si res natočil v njo. Ja, lej, boš vse už probil, zdaj bo dokaz. Itak je pa posnet vse. Lej, ja. Ja, okej. Okay. Alo, sem je teoretično možno, da ti zgubiš službo. Ugled pa ja. Ugled definitivno. In pol utopiš s časom. Ja, in potem imam sam da odpoved. Ja. Kako naj delam v okolju, ki me ne cenja, ne? Jaz bi tudi tekmoval s tabo. Dej, si pripravljen? Jaz sem pripravljen. Sem seveda, ja. Izvoli. Okej. Okay. Po zvoku nisi prepoznal. Ne, po zvoku, fuck. In?
Če bi ga opisal, kaj bi rekel, ne bo opis. Je to grozen. A ti še natočem? Misliš, da je količina bila premehna? Fa. Tja, to je... Kako ti mi še malo natoč? Res je tudi sam več nema, sem ti res tega natočil. Sorry. Jaz bi rekel, da je to... Krep. Da je to... Prvi, drugi, tretji. Heineken. Ne. Se pravi, sem zgubil. Ja. Kjer je bil? Tale je bil. Unija. Ja. Kaj ne rečem? Sem absoluten... Ne, kak, jaz sem, ti imaš vsaj začetek. Hotel sem reči, sicer Union, ampak potem sem izvel, pa sej tudi Grenak. Sej to. Mogoče, škaj je mogoče? Le, meni zdaj tam manj Grenak, kot ta. Le, razmišljam. Kaj, možno, da se zamešal. Ne, kaj, ja. Ali pa, če bi tople preizkušala, mogoče prije vkus bolj do izraza. Veš, absolutno. Grenak, pre mrzl bir testirava. Ja, ker kaj, škaj je vodilo? Če je pir mrzl, je vsak dober. Se ga da spita. Je vsak dober, mislim, ja. Nec, kva počneš? Delam radio. Aha. In zdaj pač jesen je tu in se trudimo delati čim bolj zanimiv program, predvsem jutrni, jaz sem tam opet, tako da vas vabim. Upa. Poslušajte Val 202, jaz, ja. Ga, jaz izključno lažem, ampak največ 80% poslušam Val 202. Na kateri številki smo v avto? Ne enki, kako goriš? Ok, cool. Come on. Družba, zdaj pa še vi povejte, Laško ali Union, povejte, kakšna dimenzija vam je najbolj všeč, veliko, malo, še manjše. Predvsem pa naredite s prijatelji slepe teste in poštene rezultate javte spodaj. Meni je malo bad, moram priznati. Ja, meni tudi bad. Zato dejte naj potulažati, pa povejte, ja, jaz tudi nisem čisto očen prepoznal, čeprav sem mislil, da bi. Video seveda lajkajte na vseh platformah, ki jih lahko, in pa, kar je najpomembnejše, čim več ga šerajte. Se vidimo. Hvala, da si prišel. Malenkost, moram zdaj še prebrati, minister za zdravje opozarja. Dej. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Jocohud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti je všeč. Ja.